Prav lepo pozdravljeni v oddaji Morda niste vedeli. V tokratni oddaji bomo malce več govorili o Zavodu za šport Trbovlje. Z nami je direktor zavoda Edvard Bravec. Pa mogoče čisto za uvod, s čim se sploh ukvarjate v Zavodu za šport? Kaj je nekako pod vašo pristojnostjo? Koliko je zaposlenih tudi? V Zavodu za šport je 7 zaposlenih, 6 redno in jaz. Poleg tega imamo pa tudi precej pogodbenih sodelavcev, od trenerjev do reševalcev, tudi do 10 zaposlenih pride občasno. Uporabljamo pa tudi javne delavce, kolikor nam jih zakon dovoljuje, po sedanji zakonodaji maksimalno 3. Tako da 3 javne delavce. To je ekipa Zavoda za šport, katera upravlja, vzdržuje objekte športne dvorane Polaj, kompleksa Rudar, športnega parka Rudar, kjer je nogometno igrišče, atletska steza, kegljišče, šahovski klub imamo tudi v teh prostorih, park ulične vadbe je na Rudarju, vsa zunanja igrišča športna nad Rudarjem oziroma pod bolnico, športna igrišča pod Partizanom ter otroško igrišče pod Partizanom. V upravljanju imamo letno kopališče, kjer se nahajamo, in seveda trim stezo Mladost, ki je v gozdu tu za nami. Kako se pa financira zavod? Zavod za šport financira in lastnica vseh nepremičnin je občina Trbovlje, s tem, da tudi delno tržimo sami, pridobivamo tržna sredstva z letnim kopališčem, z oddajo v najem tako športne dvorane Polaj, kot tudi na kompleksu Rudar v športnem parku. Vem pa, da ste bili v preteklih letih pogosto uspešni tudi pri pridobivanju evropskih sredstev ali pa sredstev fundacije za šport in tako naprej. Ja, vsako leto do sedaj. Od leta 2007 dalje smo se prijavili na, upam, da se ne bom zmotil, na 24 projektov, od tega jih je bilo 19 uspešnih. Tako da več kot 1,5 projekta letno smo dobili odobrena. O višini sredstev ne bom govoril. Recimo v lanskem letu smo pridobili za obnovitev parketa v športni dvorani Polaj, predhodno leto pa za obnovitev 8 športnih igrišč, kjer smo pridobili 25.000 evrov, tako da vsako leto se nekaj dogaja. 11 let zaporedoma pa pridobivamo tudi sredstva za izvajanje programa Spoznavamo se športom. To je program za najmlajše, zadnji letnik vrtca, kjer spoznavamo s športom zadnji letnik vrtca, z športnimi zvrstmi nogometa, rokometa, športnega plezanja, karateja ter atletike. No, seveda je lepo pridobiti sredstva, ampak je pa verjetno tudi veliko papirologije potem. Ja, seveda je. Za odobritev sredstev moraš imeti vse pokrito, vsak cent mora biti pokrit, tako da ja, ko pridobivaš, ko ti nakazujejo, ko ti vračajo denar, tistega, katerega si pridobil, ko ti ga nakazujejo, moraš imeti res podkrepljeno vse živo. No, velikokrat skupaj organiziramo tudi Zasavski humanitarni tek. Maja se je tak zgodil. To pa ni edina prireditev, ki se zgodi v športnem kompleksu Rudarja. Ne, imamo precej prireditev. Če samo maj pa junij omenim, da ne govorimo od humanitarnega tega, ki mislim, da je, kateri je že bil? 7., 5. pa 5 let, 2x po 2, ne? Ja. Vedno imamo tudi, se vključujemo pri organizaciji Never Give Up, 10 krogov za 10 nasmehov. Potem imamo prireditve Veter v laseh, katero smo že v letošnjem letu izvedli v mesecu maju. Potem imamo sedaj 13.6. bomo imeli zaključek tega programa Spoznavamo se športom, kjer bodo otroci iz vrtca na
Rudarju pokazali, kaj so se naučili. To je prireditev Ciciban in šport. Da ne govorimo o prireditvah v športni dvorani Polaj, kjer smo vedno soorganizator Brečkovih memorialov nogometnih, potem še in še. Pa tudi kak koncert se vmes najde, katerega organiziramo. Čeprav zadnje čase večinoma oddajamo v najem dvorano, ker so videli, da se da koncert izvesti in da obisk je. Lahko že sedaj napovem, da oktobra se zopet Zidarta vrača v športno dvorano Polaj. Mislim, da je tole prva reklama za Zidarto 3 mesece pred koncertom, tako da dogaja se, skozi celo leto se dogaja. No, kar je pa tudi pomembno na samem športnem igrišču Rudar, je pa to, da je umetna trava, torej da v vseh vremenskih vplivih, neprilikah primerno za športno dejavnost, pa tudi razsvetljava je urejena. Ja, umetna trava sedaj je že 10. leto, od 2007 ali to že 11. leto potem. Lahko rečem, da imamo z vseh strokovnih služb, ki se ukvarjajo z polaganjem umetne trave, s sodniki, s certifikatorji, same pohvale, kajti leta 2007 je bilo 13 igrišč po Sloveniji postavljenih z umetno travo, katere je financirala tudi Nogometna zveza preko evropskih sredstev. In samo mi še nismo obnovili, zamenjali umetne trave. Vsi ostali so jo že pred letom 2 zamenjali, kajti življenjska doba umetne trave, takšne kot je, odvisno od uporabe, od frekvence uporabe, je od 8 do 10 let. Glede na uporabo, katero imamo pa mi, da je to glavno igrišče, trening igrišče, bi pa bila življenjska doba lahko od 6 do 8 let. Ampak glede vezano na vzdrževanje, katerega vršimo, ravno pred mesecem sem dal narediti oceno igrišča, od 2 do 3 leta sigurno bo še zdržalo igrišče. Svoje pa verjetno še množičnejši udeležbi v tem športnem parku pa prinese verjetno tudi ta razsvetljava. Ja, razsvetljava je pa itak dodana vrednost bila še posebno po zimi, kajti vemo, da po zimi od 4 popoldan se praktično ni dalo več trenirati. Sedaj imamo vsako zimo, čez celo zimsko obdobje, do 9:30 so reflektorji prižgani, plus rekreativci. Vsako zimo, vsako zimsko obdobje rekreativci, dokler imamo luči prižgane, se rekreirajo, tečejo oziroma na parku ulične vadbe vadijo. Glede na to, da sva na bazenu, vam je že kaj vroče? Vroče mi je zaradi tega, ker mi sonce direktno v oči sije. Voda je blizu, vidim, da kot vedno v teh bazenih čista. Je bilo letos potrebno kaj odpreti denarnico? Ja, je bilo. Sedaj ne vem, če se misli o tem, kaj je bilo treba postoriti na letnem kopališču. Opravili smo vsa redna vzdrževanja, nekaj smo imeli popravil v strojnici doziranja, ampak nič kaj resnega, tako da lahko rečem, da eno manjših let, kar se tiče investicij. Glede na lani, ko smo imeli cirka 40.000 evrov obnovitvenih del na bazenu. Tako da upam, da nas še vreme služi. V letošnjem letu, zadnji teden, mislim, da tako majhen strošek ogrevanja vode še nismo imeli. Voda ima danes 26 stopinj, osnovna stvar pa je, da so noči bile vsaj 15 stopinj temperatura. Lansko leto je bila temperatura zadnji teden pred odprtjem, noči so imele pod 10 stopinj. To pa je pomenil velik strošek ogrevanja. Tako začelo se je dobro, upam, da se bo tako tudi nadaljevalo. Seveda ne moreva mimo cene, se je kje spreminjala, kakšna je, pa kakšen je odpiralni čas? Cena ne samo, da je ista, kot je bilo lansko leto. Cena je enaka od leta 2010,
to pomeni 8 let že imamo iste cene in lahko obljubim, da vsaj 2 let bo še ista cena. Nekaj je tudi pomembno in sicer gostinska oskrba, če je gostinska ponudba. Če tega ni, tudi bazen pa bazenski kompleks ne živi tako, kot recimo bi pričakovali, kaj ne? Ja, ko sem prišel v Zavod za šport, smo bili, mislim, da edino kopališče takega tipa, velikega tipa, brez gostinske ponudbe. In prva naloga, ki mi je bila v naslednjem letu mojega direktovanja, je bilo, da smo vzpostavili pogoje za možnost služenja hrane, pijače v steklovini in tisto leto 2008 smo postavili tudi zgradili odbojkarsko igrišče na Mivki z reflektorsko razsvetljavo, tako da mislim, da je že v prvem letu kopališče kot tako veliko pridobilo. No, morava povedati, kakšen je odpiralni čas? Odpiralni čas je od 9. do 18. ure. Predtem imamo 2 ure plavanja kluba, Trboveljskega plavalnega kluba. Po 18. uri je zopet trening plavanja in od 20. ure naprej je večerno plavanje. V tem času treninga od 18. do 20. se kopališče pospravi, počisti in pripravi za večerno kopanje. Vi ste se verjetno tako kot tudi sam nekoč kopali tudi v Medijskih Toplicah pa v bazenu Selo v Zagorju. Zdaj se lahko poleti v Zasavju kopamo samo v tako imenovani kopalnici. Pa mimogrede, kakšni so vaši spomini na kopanje, ko sta bila oba recimo še 30 let mlajša, 40 let mlajša? Lahko rečem, da se, mislim, nikoli nisem kopal v toplicah, kajti doma sem bil nekaj metrov iznad bazena in kopalnica je bila, takrat smo vsi govorili kopalnica je bila moj, ne bom rekel prvi, ampak drugi pa sigurno drugi dom. Kos kruha, pašteta, paradajz in cel dan smo bili pečeni na tem. Lovili smo se iz kota v kot, skakali, takrat je bila še skakalnica, tako da ja, spomini, bom raje nehal, da ne bom preveč sentimentalen postal. No, če lahko rečemo, da upravljate z edinim letnim kopališčem v Zasavju, v Zavodu za šport, lahko rečemo, da ste tudi med redkimi slovenskimi občinami, ki ste ohranili tako popularne v času bivše države trim steze. Ja, v Trbovljah imamo eno od, ali pa vsaj bila je ena od najlepših v Sloveniji, dokler jo pred 5 leti, trim steza, dokler jo pred 5 leti ni pričel napadati lubadar. Potem se je zgodilo še nekaj nevšečnosti, kot so vetrolomi, snegolomi in precej vadbenih enot trim steze Mladost je že na soncu. Tudi letos smo posekali cirka 170 kubikov, je bilo odstranjenih cirka 170 kubikov lesa od vetroloma, ki je bil mislim, da okoli novega leta, prav tako okoli 40 za lubadarja. Nažalost pa, kot že vidimo, se lubadar še vedno širi. Tako da zame je še vedno ena najlepših trim stez, ampak bomo videli, pogozdila se je, moram reči, da je občina v lanskem letu pričela s pogozdovanjem, tako da bo, čez nekaj let bo zopet zelena, saj so sedaj pogozdili so z listnatim drevjem, kajti iglavec tu ni avtohtono drevo, tako da upam, da v roku 5 let, da se bo že kaj pokazalo, kakšna senca. Kje najrajši rekreirate? Kot plavalec v tem bazenu, kot mogoče rokometaš v Polaju, kot mogoče atletik na atletski stezi na Rudarju ali kot rekreativec na trim stezi ali bolj tisto za televizijo ob spremljanju športnih dogodkov? Lahko rečem, da vsakega pomalo.
Najbolj aktivno sem se pa v zadnjem času ukvarjal s potapljaštvom. Tu sem še vedno aktiven, tako da lahko povabim v nedeljo 3.6. bomo v sodelovanju s Potapljaškim društvom Trbovlje imeli praktični prikaz potapljanja, možnost bo preizkusa potapljanja, tako da vabimo vse zainteresirane. Lahko pa še malo reklame naredim za klub. Ravno v tem času se opravljajo izpiti, tečaji in če je kdo zainteresiran, še vedno je čas, da se priključi. Skratka, vabljeni ne samo Trboveljčani, tudi Zagorjani, Hrastničani in še preostali v ta res prekrasni ambient trboveljskega letnega kopališča v kopalnico. Ja, vsekakor in z veseljem tudi povem, da zadnja leta opažamo, da vse več okoliških obiskovalcev prihaja, ne samo Trbovlje, Zagorje, Hrastnik, ampak tudi Litija, Radeče, tako da tudi iz Ljubljane smo jih že imeli. Ne vem, mogoče privabi tako cena, vsekakor je tudi cena bistvenega pomena, saj smo eno najcenejših igrišč v Sloveniji, vendar tudi glas o čistoči vode, o prijaznih ljudeh, o Trboveljčanih kot takih, tudi to nekaj šteje. Če boste to oddajo na mojem Facebook profilu všečkali, kaj komentirali, jo delili, boste lahko prišli do 2 lepih nagrad. Do celodnevne stopnice za kopanje v tem lepem kompleksu in do pice, do bona za pice v restavraciji in pizzeriji Naš hram Kisovec. Pa jaz upam, da se kaj vidimo v tem res prekrasnem ambientu. Pa srečno!